Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Moja zgodba. Danes je moja gostja Špela Novak in skozi najin pogovor boste spoznali njeno življenjsko zgodbo. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, vrniva se v čas, ko ste šteli le nekaj mesecev. Že takrat ste v bistvu začeli pisati eno težko zgodbo. Povejte, kaj se je takrat dogajalo. Pri 10 mesecih, ko sem bila še dojenčica, se je vse skupaj začelo. Pravi, življenjska zgodba se je začela spreminjati. Živela sem pri starih starših, svojo biološko mamo. In potem so se začele težave. Že tako sem bila veliko po bolnicah, bolna. Stari starši niso skrbeli zame dovolj dobro. Mama pa je bila še mlada, tako da je bilo to skrb za otroka malo tuja takrat. Bila sem zelo nemiren dojenček, kar je za dojenčka normalno. No in potem stari starši pa žal niso bili tako skrbni, kar se tega tiče. Niso mogli skrbeti za enega dojenčka, ki bi rad pozornost, ki se premetava sem in tja. Tako da so začeli v mleko dodajati alkohol. Torej, našli so vas v res grozljivih okoliščinah. Ja. Takrat našli so me pravzaprav v mojih lastnih iztrebkih, preležanine so bile na meni, tudi dihati sem nehala, zato se je vsa ta zgodba začela razvijati. Tako da so me potem odpeljali v bolnišnico, iz bolnišnice sem pa potem šla na socialno, dali so me k socialni službi, socialna služba mi je pa potem poiskala rejnike. Torej, kratek čas ste živeli pri rejnikih, nato pa so vas posvojili in preselili ste se v Slovenijo. Kako pa se takrat vaša zgodba nadaljevala? Posvojitev v Slovenijo je bila tako ena tista dodatna nova prelomnica, kjer se je začenjalo tisto življenje, tisto otroško, brezskrbno življenje, ki bi moglo potekati že od rojstva naprej. Se pravi, začela sem poznati ljubezen, skrb, kaj je to, če te nekdo objame, te ima rad, se kdaj s tabo poigra. Tako da ja, tam nekje do 5. leta je bilo vse lepo. Ne vem, starši so res, posvojitelji so za mene skrbeli, tako kot bi mogel vsak starš za svojega otroka, brezpogojno. Torej, že omenili ste do 5. leta, nato pa je se zgodila nova stvar, odkrili so avtoimuno bolezen. Zakaj pravzaprav gre? Pri 5 letih sem kazala tiste prve znake bolezni. Začelo se je vse, bom rekla, z bolečimi sklepi, z vročino. Prepeljana sem bila prvo v celjsko bolnišnico, kjer so me zdravili zaradi meningitisa. Tako da sem bila zdravljena zaradi meningitisa, tudi zdravila sem prejemala v tej smeri. Stanje se je boljšalo, stanje se je slabšalo. Potem, dokler se ni poslabšalo do te mere, da so starše takrat pripravljali, da mogoče ne bom preživela takrat. No in potem, ko je bilo pa res že hudo, zdravniki so se sicer oddali, starši pa ne. In potem sem bila pripeljana na pediatrično kliniko, kjer pa sem imela tudi srečo, bom rekla, da je bila takratna zdravnica prisotna takrat na delu in me je samo pogledala in vedela, kaj mi je. Gre pa tukaj pri meni za avtoimuno kronično bolezen, imenovano sistemski lupus eritematosus, krajše SLE, ki je doživljenjska, se pravi. Torej, pri vas so to bolezen prepoznali zaradi enega tipičnega znaka in ta je v bistvu, da ste imeli izpuščaj v obliki metulja na obrazu. Tako je. In takrat se je v bistvu nekako zaključilo vaše brezskrbno otroštvo, če lahko temu tako rečem. Napočil je čas osnovne šole, vendar dnevi niso minevali tako, kot bi si želeli. Torej, kaj se takrat dogajalo, ko ste torej hodili v osnovno šolo?
Na začetku osnovne šole, se pravi, jaz sem, še ko sem hodila v vrtec, se pravi takrat malo šolo, sem med malo šolo že šla v bolnico. In sem potem preživela tedne, mesece v bolnišnici, kar je tudi vplivalo potem na osnovno šolo. Domov so me spustili za nekaj časa, na začetku osnovne šole, tako da sem lahko vstopila, se pravi, da so mi omogočili tisti trenutek, da sem šla v prvi razred z vsemi ostalimi sošolci, da sem bila vsaj malo z njimi, potem pa sem šla nazaj v bolnico. No. Tako da sem večino osnovne šole preživela v bolnišnici. Zakaj vse bi torej lahko rekli, da ste bili takrat prikrajšani? Prikrajšana sem bila za vse. Se pravi, zaradi svoje bolezni sem mogla biti hospitalizirana, izolirana od vseh ostalih, ker sem imela slab imunski sistem. Se pravi, nisem se smela igrati z otroci, da ne bi dobila kakšno bolezen, da tudi prehlad je bil takrat velik rizik, no, da bi bolezen še bolj izbruhnila. Potem tudi problemi so bili pri sklepih, se pravi, če sem imela priložnost biti doma v šoli, nisem smela telovaditi, lahko sem sedela samo na klopi, gledala ostale otroke. Potem druga stvar, če bi se tako rekla, bila sem prikrajšana za vse igre, ne smem zaradi svoje bolezni, se moram izogibati soncu. Se pravi, ostali otroci so se igrali zunaj, čez dan, kar je normalno, ne. Jaz pa sem vedno mogla počakati, da se je naredil mrak, da se je sonce skril, šele potem sem lahko šla ven. Tako da pravzaprav na začetku sem bila prikrajšana za vse, bom rekla. Tudi za bivanje doma, ker sem bila več v bolnišnici, no, kot pa doma. Kako so pa vas v bistvu drugi sprejemali? So vedeli, zakaj se gre, torej zakaj nekoliko izstopate od ostalih? Ja, na začetku, jaz sem šla v bolnišnico, za svoje leta sem bila zelo visoka in pa zelo suha. Se pravi, ko sem jaz prišla nazaj domov, na vikend izhod, tako smo takrat rekli temu iz bolnišnice, sem bila popolnoma drugačna. Se pravi, sem bila neprepoznavna za svojo okolico. To so v vašem primeru naredila vsa zdravila, ki ste jih morali jemati. Torej, na kakšen način so se sploh lotili zdravljena vaše bolezni? Ja, prvo so začeli z antibiotiki, dokler niso potrdili, da imam lupus. Se pravi, sledile so preiskave, tudi biopsija ledvic je sledila, krvni testi, ogromno ostalih testov, potem so pa, ko so potrdili, da imam res lupus, potem se pa začelo zdravljenje s kortikosteroidi, z medrolom in pa s kemoterapijo, imenovano endoksan. Seveda je še veliko ostalih zdravil je bilo upletenih, ampak ti dve zdravili, kemoterapija in kortikosteroid, sta najbolj vplivala na moje zdravljenje. Torej, ko ste le prišli do tega, da ste lahko odšli v šolo, ste po drugi strani se raje znova spet skrili za štiri stene, kjer vas nihče ni videl, vas ogovarjal? Ja, lažje je bilo. Zaradi tega, ker otrok, kot otrok bi ti mogel biti brezskrben, se igrati. Ne skrbeti na to, katera zdravila imaš, kakšno bolezen imaš. Razlagati drugim, zakaj si tako drugačen. In to zame je bilo najlažje, da sem se skrila med štiri stene. Se pravi, tudi če sem se počutila kakšen dan v redu, da grem v šolo, rajše nisem šla. Se pravi, ja, tudi kdaj sem si zmislila, da me kaj boli, samo da mi ni bilo treba iti. Ker je težko nekomu razložiti, da si neozdravljivo bolan, da jemlješ taka zdravila, da si nisi sam kriv za svoj izgled, medtem ko te drugi zafrkavajo z raznimi zbadljivkami. Ne. Torej, v bistvu je bolnišnica postala vaš prvi dom v tem primeru. Ja. In tako. Skozi leta so vam odkrili še mnogo več diagnoz. Kaj vse so torej poleg vaše osnovne avtoimune bolezni še odkrili?
Ja, sledila je tudi osteoporoza, sladkorna, potem je sledila tudi nizka rast, se je začela pojavljati zaradi kortikosteroida, visoko česni pritisk neprestano, nihanje krvnega tlaka, se pravi previsok krvni tlak je tudi bil. Tudi srčne napake so vmes odkrili, ampak to je bilo tako malo vmes, prehodno stanje. Potem pa ne, se sploh ne spomnim vseh diagnoz, tako bom rekla. Tudi antifosfolipidni sindrom. Torej, v nadaljevanju ste celo popolnoma izgubili vid. Ja, tako je. To se je zgodilo malo pred 18. rojstnim dnem, mislim pred 18. letom, ker je zaradi visoke doze kortikosteroida, medrola, mi je narasel visokočesni pritisk. In žal se to zgodi ne postopoma, se ne dogaja postopoma, ampak se zgodi v parih urah. Se pravi, morajo, kako bi rekla, urgirati takoj zdravniki, da lahko rešijo. Torej, v vašem primeru, kaj so vam dejali zdravniki? Da boste nekoč znova videli ali so mislite, da se to ne bo zgodilo? Bili so pozitivni v tem smislu, no. Čeprav ne vem, takrat so me morali spodbujati, ker se mi zdi to edino pravilno. Ampak so mi pa tudi, tako bom rekla, lepo povedali, da se zna zgoditi, da ne bom imela 100-procentnega, mislim, 100-procentnega vida, kolikor bom že videla, da bo neprestano kakšne lise, kakšni obrisi, samo da jih bom videla. Ampak k sreči, po 8 mesecih, odkar se je začela tista slepota, sem prišla do tega vida, kolikor vidim danes. Ampak zasledila sem, da ste na eni točki vsega skupaj imeli preprosto dovolj, preveč vsega se je nabralo in dejali ste celo, da bi si želeli, da se ne bi nikoli več zgodili. Ja, takih trenutkov je bilo veliko, ko bom rekla. Takrat so bili časi, ko sem bila res veliko po bolnicah. In tudi tukaj je prišlo do tega, da isto pri tem visokem očesnem pritisku mi že tudi zdravniki in medicinske sestre več niso verjeli, da me boli glava. Za vse je bil samo kriv lupus. In tudi to se dogaja že prej, že par mesecev let prej, vse je bil kriv lupus. Pravi, če me je kaj bolel, kakšen sklep, vse je bil kriv lupus. Potem so pa prišle zaradi stresa že nova poslabšanja, ko sem samo še lahko ležala v postelji. Se pravi, z visoko vročino, nisem se zavedala okolice. Prišla sem do tiste točke, ko so me sklepi toliko boleli, da se nisem mogla več premikati, ko so mogli drugi skrbeti za me. In takrat mi je bilo najbolj tisto preprosto dovolj vsega. Torej, na neki točki ste morali imati celo 35 zdravil, da ste lahko v bistvu premagali vsak dan. Ja, to je bilo na začetku. Na začetku diagnoze in to je trajalo, ker sem začela nižati to številko na zdravil. No, ampak če se vrneva torej malo nazaj, kako ste premagali to miselnost, torej, da se ne želite več zbuditi? Kje ste našli moč, da ste si rekli, ne bo tako, ampak bom zaživela, srečna bom? To se je zgodilo, bom rekla, šele kakšnih 9 let nazaj, ko sem šla v tujino. Do takrat sem pa imela veliko teh občutkov, da ne pripadam, da ne bi smela živeti, da se ne bi smela več naslednje jutro zbuditi zaradi različnih dogodkov. No. Predvsem bolezen je na to vplivala, ampak ja, je bilo veliko takih trenutkov. Torej, vi ste zaradi vsega skupaj padli v depresijo, si celo želeli vzeti življenje, v nadaljevanju padli celo, torej zboleli za anoreksijo, bulimijo. Pa če morda še to obdobje torej malo opiševa, kaj se je takrat dogajalo? Ja, začel se je v srednji šoli,
Se pravi, moj izgled je bil zaradi kortikosteroidov, bila sem manjše rasti, ker sem nehala rasti. Malo pred srednjo šolo sem začela tudi jemati rastni hormon, da bi vsaj malo zrasla. Se pravi, so sledile injekcije vsak dan, ki sem se jih dajala sama. Potem, ja, in ko prideš v srednjo šolo, pa še danes je tako, vsa dekleta so lepa. Vsa se trudijo biti lepa, so športnice, večina njih je športnic, se ukvarjajo z nečim. Jaz pa nisem bila nič od tega. Bila sem mala, pa zelo okrogla, bom rekla, zaradi medrola. In takrat sem, po mojem, sem tehtala no, tudi veliko, tako da sem bila popolnoma drugačna in spominjala sem bolj na fanta kot na punco takrat. In potem, ker sem gledala, kako so moje druge punce v redu, kako se vse odvija v srednji šoli, vse so šle na tist prvi ples, ko ga ima srednja šola, ki ga prireja. Skupaj so se družile, so se pogovarjale v stvareh, ki se morajo najstniki pogovarjati. Jaz sem pa bila v svoji sobi, tam zaprta. Ja, in takrat se je pol začel. Sem si mislila, zdaj pa, če bom jaz hujšala, bom takšne kot one. Mogoče sem lahko začela ukvarjati športom. Sem začela iti čez vse svoje meje, no. In sem začela v srednji šoli na intenziven način, bom rekla, izvajati to anoreksijo in bulimijo. Kako ste se pa iz tega rešili? To je z anoreksije sem se rešila nekako v bolnici, ker se je začelo takrat tudi poslabšala sem si, s tem, ko sem hitro shujšala, sem si poslabšala svoj imunski sistem, svojo bolezen. In sem bila pod stalnim nadzorom zdravnikov, tako da je bilo kar malo težko. Se pravi, so me kontrolirali pri jedi, kontrolirali so mojo težo. Tudi mogla sem, naprimer, če nisem pojedla določeno količino hrane, se pravi, nisem smela iti na vikend izhod domov. Se pravi, ja, sem se potrudila. Kar se pa tiče bulimije, je pa tako, je pa trajala kar ene 10 let. Se pravi, sem se tudi znebila šele pol, ko sem šla v tujino. In to je bilo nekako pri bulimiji je tako, zelo lahko je skrit. Se pravi, si lahko skozi na isti teži, pa nobeden ne bo poštudiral, da imaš. Ne. Tako da ja, to so bile kar bitke, no, tiste bitke v glavi, bom rekla. Torej, bili ste posvojeni, pa me zanima, če ste že torej od otroških let vedeli, so vas torej starši seznanili s tem, torej, da ste posvojeni? Ja, to sem povedala od vsega začetka, ko sem se začela zavedati, kaj pomeni biti posvojen. Tako da to pa niso nikoli skrivali pred mano, no. Pa ste si kdaj torej želeli spoznati svoje biološke starše ali morda ste jih že spoznali? Ja, kot otrok sem že začela razvijati to željo, še posebej, kadar sem se počutila osamljeno, pa samo sem si pač zamišljala, kako bo, če bom enkrat bom pa spoznala svoje, mogoče imam kakšnega brata, sestro, spoznala bom svoje starše, pa ne bom več toliko sama. Potem se pa ta želja umirila, tam do očetove smrti. Po očetovi smrti pa spet ta osamljenost naraščala in želja potem, da bi našla svoje biološke starše, naraščala. Sem pa tudi s pomočjo družinske prijateljice, no, smo potem izbrskali, je ona izbrskala, kje živi moja biološka mama, tako da so me prvo me kontaktiral moj mlajši polbrat pa polsestra po biološki strani mame. Tako da ja, navezala sem stik z določenimi člani družine, biološke družine, svojo biološko mamo sem spoznala prek Skypa in pa po telefonskem pogovoru so se pogovarjale po mojem enkrat, ja.
Torej, povedali ste že, kako ste si zamišljali, da bo, ko boste torej spoznali svojo biološko mamo, brate, sestre. Kako pa je potem dejansko bilo? Torej, vse so izpolnila vaša pričakovanja? Ja, pričakovanja so bila prevelika, tako bom rekla. Ja, ni bilo vse tako rožnato, kakor sem si zamišljala. Ampak vseeno sem sprejela, da vse ni tako, kot bi moral biti. S svojimi polbrati pa polsestrami sem še v stiku. Sicer na prijateljski ravni med nami ni tiste družinske vezi, kar je po eni strani normalno. Ja, z biološkimi starši, no, pa trenutno nisem v stiku. Tako da. Pa vam je torej mama povedala torej svojo plat zgodbe, kaj je bilo, zakaj je bilo tako in torej zakaj danes več niste v stiku? Ja, biološka mama mi je povedala svojo plat zgodbe. Jaz sem že odprej od rejnikov in svojih staršev, ki so me posvojili, poznala zgodbo. Še vseeno sem pa tudi kasneje šla, ko sem bila pripravljena, sem šla na socialno delo, kjer so me dali v posvojitev na Hrvaškem, ker sem želela slišati še tisto zgodbo iz sodniških spisov. Ja, ki se pa, bom rekla, zgodba socialnega dela iz sodišča se je zelo razlikovala od zgodbe moje biološke mame, no. In potem sem tudi prekinila stike z njo, ker enostavno nisem bila zaželjena iz njene strani. To je dala vedeti že tudi takrat, ko sem našla svoje biološke polbrata pa polsestro, no. Tako da ja, še vedno sem imela po tistem neko upanje, ampak to upanje potem razpadlo, no, na socialnem delu. Torej, še vedno pa si želite spoznati svojega biološkega očeta? Ja, to pa še vedno. Rada bi slišala še njegovo plat zgodbe, pa to, da ga spoznam, no. Zdaj ne pričakujem neke pravljice, nič kaj takega, ampak samo tist, da slišim tudi njegovo zgodbo. Torej, na to je vaš oče umrl. Počutili ste se precej osamljeno, zato ste se odločili, da boste vzeli kovčke in gremo novim zmagam naproti. Kaj je bilo takrat? Ja, jaz sem že dolg časa imela tisto željo, pač, da bi potovala po svetu. Ampak to so bile samo tiste sanje, jaz sem bila pa tista siva miška, ko si ni nič upala. Se pravi, bila sem sramežljiva, zaprta med štiri stene po očetovi smrti. Potem pa je to prišlo, da je moja res dobra prijateljica, takrat tudi soseda, je delala na mladinskem centru. In je rekla, zakaj pa ti ne bi šla malo v tujino, da zamenjaš to okolje. Ker tudi jaz sem živela v malem mestecu, vsi so me poznali, vsi so poznali mojo življenjsko zgodbo in vsi so me neprestano opominjali na to. In potem še sama ne vem, kako sem zbrala sploh toliko poguma. Saj sem se skoraj vmes premislila, bom rekla, da ne bi šla. Prijavila sem se na Slovaško, v mladinski center, na to izmenjavo, ki organizirajo po celem svetu. Bila sem sprejeta, takrat zelo vesela. No, pol en teden, dva tedna prej, preden bi mogla iti, je že tist bila trema. Ne bi. Ja, in sem spakirala dva kovčka, pa sem šla. Potem ste še potovali, bi lahko rekli torej, da so vam potovanja dala nek nov smisel, voljo do življenja? Ja, v tujini sem preživela še naslednjih 8-9 let in tam je bilo vse super. Nobeden ni poznal moje zgodbe, bila sem lahko tista, kako bi rekla, jaz, se pravi, iskrena, nobeden ni vedel, kaj se z mano dogaja, nihče ni vedel, kakšno bolezen imam. Tudi ni bilo zdravnikov, ki bi mi nadzirali, ki bi rekli, to pa ne smeš, tega pa ne smeš. In ja, v tujini sem spremenila tisto mnenje in v sebi. Ljudje so me sprejemali takšno, kot sem se jaz pokazala, se pravi, so sprejemali tisto pravo mene. In
Začela sem delati vse, za kar so rekli nekoč, da ne smem delati, da ne bom mogla. Se pravi, v tujini sem bila pa pol čisto svobodna. Tudi vmes sem dosegla tisto raven, da sem se tako dobro počutila, da sem bila celo par let brez zdravil. In ja, to je spremenilo vse. Torej, bolnikov z lupusom je le nekaj v Sloveniji, okoli 100, nekaj takšnega? V stoticah lahko štejemo, ja, bolnike v Sloveniji. Torej, vi ste se odločili, da ustanovite društvo, da o svoji zgodbi spregovorite na glas, celo napisali ste torej knjigo. Evo, ta knjiga je nastala kot zdravljenje same sebe, je moja autobiografija, tako da danes pomaga veliko ljudem, pri nas v Sloveniji, predvsem lupusnim bolnikom. Tudi ustanavljam svoje društvo, imamo tudi svojo Facebook skupino Lupi iz Slovenije, kjer organiziramo razna srečanja. Ja, ta knjiga je pa tudi nastala, no, v bistvu tudi zaradi mojega partnerja, ki me podpira vsem in ja. Torej, čeprav vas je nekoč morda celo skrbelo, da ne boste našli ljubezni, je danes ob vas partner, zaradi katerega ste še bolj srečni. Tako je. Kako pa je z vašim zdravstvenim stanjem trenutno? Trenutno je moje zdravstveno stanje zelo v redu, razen utrujenosti, ki je prisotna neprestano. Po 29 letih sem zadnje 3 tedne že brez kortikosterida, mendrol, tako da nadaljujem z novim zdravljenjem in pa gremo pozitivno v tej smeri naprej. Torej bi lahko rekli, da so nova zdravila dobro vplivala na vas? Za enkrat ja. Super. Najlepša hvala, Špela, da ste si vzeli danes čas in delili svojo življenjsko zgodbo. Upam, da še naprej ostanete tako pozitivni in torej ozaveščate ljudi o svoji bolezni. Hvala vam. Hvala tudi vam, da ste bili ponovno v naši družbi. Vidimo se prihodnji četrtek, do takrat pa ostanite na BKTV.